Z osveščanjem javnosti in doslednim upoštevanjem predpisov bomo dosegli zmanjševanje dimniških požarov in števila smrtnih žrtev zaradi zastrupitve z ogljikovim monoksidom, poudarjajo izvajalci dimnikarskih storitev. S tem, ko zmerimo dimne emisije, vemo, da pri tem dobimo en kupenih parametrov od ogljikovega monoksida, ki vemo, kako je nevaren, do raznoraznih plinov od NOx-ov, potem hkrati tudi do izgub, naprav nam tudi izmeri, kolikšne so izgube. Tokrat smo dimnikarje posneli pri delu v Dolenjem gradišču pri Šentjerneju. Kaj pa pred dimnikarji ne se še nekoli odklonil, da ne smeš spucati. Je, za varstvo je bolj preskrbljeno, če pride, pa tudi, kaj je še zavarvana, mora biti nekaj vratega narejeno, da ga še, do požara je pa problem. Ne. Slovenska zakonodaja na področju dimnikarskih storitev je urejena, pravi direktorica podjetja, ki ima koncesijo za upravljanje dimnikarskih storitev v 8 občinah. A je vsi ne spoštujejo? Sankcije so in so tudi že bili sankcionirani. Prva sankcija je 200 evrov predpisana z uredbo. Se pravi, če je zakonodaja, je tudi sankcijski del, če ne, zakonodaja ne obstaja. Ne? Tako da sankcije so in tudi inšpektori delajo in bodo morali in tudi imajo navodila ministrstva, bodo morali delati in ukrepati proti kršiteljem. Tistim, ki dimnikarjev ne bodo spustili v hišo. Po zakonodaji so sicer določeni 4 roki čiščenja v primeru kurilnih naprav na trda goriva in eden ob ogrevanju na plin ali kurilno olje.